za domačo nalogo. Nekoč je za 9 galaksijami in 7 planeti živel računalnik Vedi, ki je vedel čisto vse. Zastavi mi vprašanje. OK! Pa si oglejmo odgovore učencev. Zakaj je snegec bel in modro je nebo? Zakaj je včasih sonček, zakaj je včasih temno? Zakaj je dežek pada in se mavrica naredi? Zakaj ne pademo iz zemlje, če se skos vrti? Kako da svetijo zvezde in se luna spremeni? Zakaj dela ura tik tak in se naredi oblak? Zakaj kihnem čih? Zakaj v ošesih piska? Zakaj je kakaj časih trd, a drugič piska? Zakaj so zebra progaste? In hijene se smejijo, in ravno jaz lase imam kodraste, ali to zanimivo? Fenomenalna vprašanja, bravo! Tvoj super računalnik čisto sebe, zakaj, kdaj, kako, koliko in kje? Tvoj super računalnik čisto sebe, zakaj, kdaj, kako, koliko in kje? Tudi imaš v možganih, noter svoj brskalnik, ti ne pomagaj skalnik, če ne veš upraš srce. In ko sem učence vprašala, zakaj so zebre progaste in zakaj se hijene smejijo, sem dobila take odgovore. Na odgovor, zakaj so zebre progaste, sem dobila odgovore. Ker so ušle iz zapora, ker imajo progasto mamo, ker se ne morejo odločiti, ali bi bile raje črne ali bele, in zebre so konji oblečeni v pižamo. V resnici pa se zebre družijo v čredah in ko bežijo, valovite proge zbegajo za sledovalce. Vsaka zebra ima malce drugačen vzorec, tako kot ima vsak človek svoj prstni odtis. Zebre živijo v Afriki, hranijo se s travo. Živijo tam nekje do 25 let, v živalskih vrtovih tudi do 35 let. Na odgovor, zakaj se hijene smejijo, pa sem dobila odgovore, ker niso čisto pripravi, ker so otročje, žgečka jih, ker bose hodijo po travi in ne vem. V resnici pa s hehetanjem podobnim oglašanjem se hijene med seboj sporazumevajo. Hijene so mrhovinarji in pojedo tudi tisto, česar se druge živali niti ne dotaknejo. To so kosti, kopita, dlaka. Naenkrat lahko pojedo tudi do 15 kilogramov mesa. Zakaj pa nilski konj zeha? Več o tem izveš v nadaljevanju.